Ja, tudi tukaj spet se javljam iz našega projekta, kjer dokumentiramo kulturo gibanja. Smo v Rio de Janeiro, v Braziliji. In jaz sem si zbral malo lepše okolje kot hotelsko sobo, da z vami delim svojo jutranjo rutino, ki mislim, da je zelo pomembna ne samo na poti, ko potujete, ampak tudi v bistvu, ko ste doma, ko del vašega vsak dan. Nekaj najbolj pomembnega je, ko se zjutraj zbudimo, da začnemo dan na zdrav način z gibanjem, ki nam omogoča potem brez prevelikega stresa začeti delovni dan ali pa kar hoče delam. Jaz bom z vami delil moj jutranjo rutino, ki dejansko izvajam čisto vsak dan, ali sem doma ali pa sem na poti. Gre za eno serijo vaj, ki pa niso namenjene v bistvu povzročati prevelikega stresa v telesu, pač pa v bistvu razgibati sklepe s globokim dihanjem, pripraviti telo, da se poda na pot, karkoli bomo že delali. Tako da, jaz bom šel skozi ene tri ponovitve približno pri vsaki vaji, načeloma jih naredim 10 pri vsaki vaji. Probite mi slediti, pa vam res priporočam, da tole izvajate vsak dan ali pa nekaj podobnega. Sej važno je samo, da najdete nekaj zase, nekaj, kar vam ustreza, nekaj, kar ste sposobni izvajati res vsak dan redno in zaradi česar se boste počutili boljše. Zdaj, začnemo vedno v ležečem položaju tlele. Zgibanjem vratu, levo-desno, da zgibamo vratno hrbtenico. Temu sledi pomikanje gor-dol. Ostanemo na komolcih. Tu nam imeti eno brisačo ali pa blazino za jogo, da v bistvu kolena ne trpijo preveč. Naslednje smo na komolcih, vse štirih, se sam pomaknemo z boki nazaj. Spet tukaj naredimo 10 ponovitev. Pridemo gor na stegnjene roke. Nadaljujemo z zibanjem boko naprej pa nazaj. Spet 10 ponovitev. Naslednje dvignemo kolena. Zdaj gremo z boki že naprej. V položaj deske. Sedemo nazaj na pete. 10 ponovitev. Iz tega položaja nadaljujemo v streščo. Boke spustimo dol, močen trup, spustimo vrat. Vtisnemo stran od sebe. Spet nadaljujemo za 10 ponovitev. Ko končamo, razteg nazaj, se lepo z dlanmi pomaknemo v položaj počepa, globokega. Zdaj, če niste tu gibljivi, pridite malo višji, razširite malo razkorak, komolci na notranjo stran kolen in samo odpreš eno roko, drugo roko. Tukaj vam nabimo 5-5. Pogled za roko. Tukaj na konc lahko dejansko zadržite celo kakšno minuto ali pa celo več v tem položaju, da se vam lepo malo dolgi odprejo. In počas vstanemo. Zdaj bom delal malo rotacij, se pravi, da se prsna hrbtenica razgiba v rotaciji. Vse komadno na stran. Nadaljuješ samo z lahkim dotikom, da ni na nasprotno ramo. Pogled spet obračaš. 10-10. Kolena mehka. Da bo sproščeno. Naslednjo se ostavimo, da smo dali prst na sredino prsnega koša in zdaj samo z gibanjem prsnega koša bomo mehne kroge delali. Prav moji boki se naj ne bi pomikali, zamaknem ven, na stran, noter, pa na stran. In potem gibam 10 krogov v eno smer, 10 krogov drugo smer. Spet z namenom, da razgibamo prsno hrbtenico. Naslednjo bomo delali številko 8. Se pravi, bomo začeli gibati z boki. Roka gre v številko 8 skozi. Naredimo 10 komadov v eno smer in potem samo zamenjamo. Se pravi, boke gibaš. Celoten trup se giba v številki 8,
naredimo eno stran, naredimo drugo stran. Ne? Se pravi 10-10. Zadnja stvar, spet lepo mehčamo kolena, gremo lepo dol v počep, probaš nekako prideti s komolci na notranjo stran kolen, prstni koš gor, in tlelo lahko pa dinamično, kukor hitro ali pa počas, vam ustreza, cela stopala ostanejo na tleh. To zadnjo serijo ponovat naredim od 15 do 20. Končam na kolenih, roka na trebuh, druga imam prsti košem in sam naredimo še 10 vdihov in izdihov, pri čem radihamo s trebušno prepono, ne, se pravi vdih. Jaz skozi nos in pa v trebuh, izdih skozi usta. To je to. Probajte to začeti delati. Če vam ne uspe vsak dan, probajte mogoče vsak drug dan, ampak verjemite mi, ko boste prišli v eno tako rutino, se to bolj počutite, dejansko mogoče ne boste rabili one prve kavice, tako da zakurbate motor, pa dejansko boste se bolj počutili že v štartu dneva. Se vidimo.